Kako bi ocenil stanje v ekipi po Koreji in Kanadi? Super, stanje je ok. Samo še čakamo in na tekmo, četrtfinalno tekmo z Portorikom. Kako zdaj proti Portoričanom igrajo hitro košarko? Ja, zelo, zelo težka tekma in jaz mislim, da z našo dobro pripravo, z dobro koncentracijo, seveda z mislimi v obrambi, jaz mislim, da lahko zmagamo Portoriko. V pomoč vam je tudi 200 navijačev, v petek naj bi jih prišlo še več, tebe pa tudi podpira družina tukaj. Koliko ti to pomeni? Je velik, seveda. Navijači so vedno bili, vedno so nas spremljali posod, kjer smo bili. In seveda, da pomeni zelo velik, da so naši navijači tukaj, mogoče razen Grkov, v največjem številu.